zgodilo in pa za nekaj vreme v ginekološko zavele, V zadnjem letu se je nekaj število turistov, ki prihajajo v Sevnico, zlasti v zadnjih mesecih prejšnjega leta, podvojilo, lahko rečemo. Večina je slovenskih turistov, raznih upokojenških skupin, ki prihajajo na ogled predvsem tudi zaradi Melanije Trump. Mogoče nismo pričakovali, da bo tak bum, sploh v zadnjih dneh. Tako da smo veseli in ponosni, no. Se to je pa tudi cilj, ne, ko smo to ustvarili, da bo to prodajan izdelek. Ne. I'm honored to be your first lady. We will fight, we will win, and we will make America great again.